Samo kitara bi bilo realno, da ne bi sploh polakirana. Sam to bi razpadla zelo hitro. Ne? Zelo hitro bi jo mi z igranjem poškodovali, pa z vlago, pa iz... Ne? Tako da, kitara, jaz sem sprobil, sem naredil parkrat kitaro, nič, lak jo vzame 30%. Ne? Sam pač ta lak zaščit, da ta kitara tu zdrži 20-30 let. Ne? Ne? Tako da, tukaj je zmerni kompromis, da je blazno, blazno popularno, rada satin finish, mat finish. Meni velikrat reče, imam kitaro, ki ni nič polakirana. Ni res, je polakirana, samo je mat polakirana. Ne? To pomeni, da isto lak je, mat lak je v bistvu za proizvajalca mnogo cenej za narediti, ker ni treba, se pravi ta, če je visoki sijaj, je treba na konče polirati, pa vodno brusati, pa dvakrat čas zaključni lak gor dati in to blazno podrži proizvodno. Poleg tega gre pa več gor, ne? Se pravi slab za zvok. Ne? Po drugi strani, če je manj laka gor, se pa hitreje znuca dol, ga moš pa spet, ne vem, čez 10 let obnoviti, ker ga bi ga čez 20 ali pa nikoli. Zdaj, kaj počeš satinasto, to je ena nosa? Ne, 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 satinasto jih je 4 do 6, zmer. Ja, še zmer, ja. To sta 2 do 3 osnovni, pa sta pa 2 do 3 zaključni, še zmer. Pri CI-ju so pa, recimo, za primerjavo povem, mi porabimo približno kilo do 2 kile laka za eno kitaro poštrihati, na koncu se pa zbrus dol, stane na kitari deci. Približno, ne? Se pravi, kitaro polakiraš, pustiš, ne? In zbrusiš do lesa čist, samo v porahno. In spet, dokler ne zaliješ na konc, je praktično deci kitare, laka gor, ne? Razen na unih kitarah, res unih, res teh cenenih, ki jo tako zalijajo, ali pa stare eko kitare, če poznate, so le statične elektriko lakirane, je bilo pol milimetra, dva celo laka gor, ne? One so namerno naredili, da je bila poceni proizvoda, da so jih v enem šutu skončali.